Vsi smo prejeli Svetega Duha. Če ne zadnjič na molitvi, če ne že prej. In Sveti Duh, kot pravi Sveti Pavel, je v nas položen v lončenih posodah. Ta Sveti Duh je v lončeni posodi. Kaj to pomeni? Lončena posoda je zelo krhka, zelo hitro se razbije. To je naše telo. Mislim, da ni treba kaj dosti razlagati in se vsi strinjamo, da je naše telo silno krhko. V vseh pogledih, ne samo fizično, zdravstveno, tudi na duševnem področju se lahko hitro kaj podre oziroma okruši ali pa razbije. Torej, Bog, že tukaj lahko vidimo veliko Božjo ljubezen, ki je položila Svetega Duha v to krhko posodo. Bog nam je izjemno veliko zaupal. Nam izjemno veliko zaupa. Zelo veliko tvega, bi lahko rekel. Torej, smo lahko silno ponosni, veseli, da imamo to bogastvo. Ampak to še ni vse. Zato, da bi to bogastvo, ta dar lahko ohranili, pa ne samo to, da bi ohranili in z njim životarali, ampak, da bi živeli na polno, tako smo slišali tukaj v centru. Torej, da bi naše življenje bilo res polno in da bi se to res videlo, pa je nekaj zelo enostavnih korakov, potez ali pa stvari, ki si jih moramo v življenju držati. Sveti Duh, mi ne moramo reči, da imamo Svetega Duha v posesti. Da je on naša last, da lahko z njim manipuliramo. S tem se ne da. Jezus je rekel, Nikodemu, duh veje, kjer hoče. Zdaj ga vidiš, zdaj ga ne vidiš, zdaj ga slišiš, ga ne slišiš. Ne? Aha, ja. Vsi, ki ste z malimi otroci in čakate na otroško varstvo, otroke povabite oziroma jih podelite zad v sobo, kjer se bojo lahko igrali, da boste vi lahko pazljivo poslušali in spremljali dogajanje. Torej, zato, da bo lahko res rasli in da se bo ta Sveti Duh, ki ga je v nas, res odrazil, prišel in v polnosti iz nas izbruhnu, je dobro, če se, oziroma je zelo pomembno, da se držimo štirih zelo preprostih stvari. Zdaj nam je Boštjan pokazal tukaj na prosojnici in bomo šli po korakih ene za drugim. Štiri preproste stvari in samo to želim, da si zapomnite nocoj. Zelo preprosto. Torej, veste, kaj je prva stvar, prvi sad delovanja Svetega Duha. Prvi sad je skupnost, občestvo. Če greste gledati apostolska dela, že zaključek evangelijev postane tako jasno. Dar Svetega Duha je skupnost. Prva stvar, ki se zgodi skupnost, občestvo. Bratska ljubezen. To naredi Sveti Duh prvo. In sem prepričan, da marsikdo izmed vas je to tudi v teh tednih tukaj to doživel. Ker tukaj ni nič drugače, kot je bilo tisto, kar piše v apostolskih delih. Ko so bili v zgornji izbi. Ne? Ko so bili enodušno skupaj v ljubezni, se zbirali, molili in tako naprej. Torej skupnost. Skupnost, kjer smo že slišali, gospod Simon Fortuna je govoril 14 dni nazaj, če se spomnite. Ne? Šele v skupnosti mi pravzaprav lahko preverimo ali pa ugotovimo, kaj nam je Bog pravzaprav dal. Darove. Darove in tudi sadove odkriva skupnost, v kateri smo. Ne sam zase. Veste, danes je zelo moderno, ne, da govorijo, ne, jaz lahko sam se rešim, pa odrešim. Ne? Jaz ne rabim nikogar. Ne? Jaz in moj Bog lahko samo upravljava. To pač ni res. To so vedeli že prvi kristjani in okusili
In prva cerkev, ali pa zelo znana je pregovor, mislim, da je bil sveti Efrem Sirski, to je bil en izmed menihov iz prvih stoletij krščanstva, ki je jasno rekel, v nebesa bomo šli skupaj, v pekel bo šel pa sam. Ste razumeli? Ne? Torej, prvi sad svetega duha je skupnost. Občestvo svetih. Občestvo svetih se je imenovala prva cerkev, oziroma skupnosti. Svetih, to ne pomeni svetnikov, ampak tistih, ki so usajeni v Boga. Tistih, ki so usajeni v Boga, ki so v Božjem srcu. To so sveti. Občestvo je izjemno pomembno, zato vas želim, prva stvar, ki želim nagovoriti je, da poskrbite, da boste v enem živem občestvu. Kje in kako bo v tem še kasneje govora, ne? Ampak to je prva stvar, ki vam želim položiti na srce. Ker veste, kako ogenj najlažje ugasne, ogenj, ki ste ga prijeli tukaj. Veste, kako taborni ogenj ali pa tisto ogenj, ki ga zakurite lahko na travniku, ne? Najlažje pogasite. Tako da polena narazen zmečete. Ne? Torej, če gremo narazen, vsak svojo pot, vsak dela po svoje, ne? Bo ogenj, ki ga imam, kmalo ugasnil. Verjetno ste vsi doživljali tudi te tedne, ko smo prihajali skupaj in slavili Gospoda, ne? Smo drug drugega spodbujali. Je ogenj med nami rastu. Ker jaz pomagam drugemu pomagamo. Jaz potrebujem vas. Vi potrebujete drug drugega. Ker drug drugemu darujemo, pričujemo in dvigujemo vero. Zato je skupnost tako zelo pomembna. Druga stvar, ki iz skupnosti izhaja, je Božja beseda, ki je tudi v skupnosti, občestvu bogato prebivala, saj v prvih krščanskih občinah. Božja beseda, ne sem to, da jo, ja, Božjo besedo moramo brati, ampak ne zato zaradi leposlovja ali pa domačega branja in tako naprej. Ampak, iz Božje besede marsikaj najdemo. Vam bom naštel nekaj stvari, da vam bo jasno. Poglejte, Božja beseda, v njej prebiva in je Sveti Duh. Svetopismo je maziljeno s Svetim Duhom. To niso zgolj črke na papirju. V teh besedah je moč, ki ima sposobnost nagovoriti prav vsakega izmed vas ali pa izmed nas. En stavek lahko nagovori vsakega izmed nas popolnoma drugačen način in z vso silo in močjo. Torej, v Svetem Duhu, v Svetem pismu prebiva božanska modrost. In ko jaz se napolnjujem z Božjo besedo, jo berem, jo premišljujem, ta modrost prihaja vame. Se Božja modrost naseljuje v meni. Druga pomembna stvar, Božja beseda dviga mojo vero. Vero v vse mogočnost Božja, v odrešenje. Preko Božje besede spoznavam pravzaprav Boga. Kako ne jaz vem, kdo je moj Bog? Kdo je Jezus, če Božje besede ne poznam? Lahko bi celo rekel, ne, da kdor Božje besede ne pozna in ne bere, pravzaprav ni kristjan. Mogoče je malo huda ta beseda, ampak tako je. Ne moreš biti Jezusov, ne, če Božje besede ne poznaš. Naslednja stvar, ki je zelo pomembna. Božja beseda mi postavi ogledalo. Z vso neizprostnostjo mi pokaže, kdo sem? Vse moje, tukaj mislim predvsem na slabe lastnosti, grehe, napake, vse deviacije, ne?
nagnjenja slaba, s katerimi se borim in bi se rad rešil. In še marsikaj. Božja beseda je ogledalo, v katero se lahko pogledam. In seveda iz tega izvira potem naslednji korak. Mi pomaga, da se poboljšam. Mi svetuje, me spodbuja, me tolaži, dviga in še bi lahko našteval. Mi pomaga, da se dvignem. Božja beseda mi tudi odkriva resnico. Resnico o meni samem, o svetu, ker Jezus, Bog je resnica, čista resnica. Ni več resnic, kot nas hočejo nekateri nafarbati, ne? Da je resnica relativna, pa je več resnic in tako naprej. Ni res. Resnica je samo ena. In ta resnica je Jezus. In to, kar je zapisano v Svetem pismu, je nič drugače. Razumete? Torej, moramo svoje razmišljanje, mišljenje preoblikovati po Božjem mišljenju. Tega pa odkrijemo v zapisani besedi. Torej, je kar nekaj razlogov za to, da Sveto pismo beremo. In ne nazadnje, ker se snema, bom povedal kar na pamet, zato da ne bom bral, ne? V katekizmu katoliške cerkve, člen 2653 in 54, jasno pove, da Božjo besedo naj uporabljamo pri molitvi. Branje Božje besede je pravzaprav del molitve, je molitev. Ampak, Božja beseda, z Božjo besedo naj molimo. Kristjan naj bi z Božjo besedo molil. Ker Božja beseda me dvigne, me ogreje, mi da ogen, zato da se jaz z Bogom lahko začnem pogovarjati. Torej smo pri naslednji točki in to je molitev. Kaj je to molitev? A je lahko definiramo? Ja in ne. Ja in ne, je velika skrivnost. Veste, molitev ni samo nek formalen pogovor, izgovarjanje nekih formalnih obrazcev. Molitev je mnogo več. Molitev je vstop v odnos. Molitev je vstop v drugo dimenzijo. V drugo dimenzijo. Če mi poznamo in živimo v prostoru, ki ga pač tisti, ki vam je šola še dokaj blizu, ne, veste, da smo definirali prostor v treh dimenzijah, ne, je pravzaprav nas molitev predstavil v neko drugo dimenzijo. In v njej se srečamo ne samo z Bogom, z Jezusom, z ljubljenim, Svetim Duhom, Bogom Očetom. Veste, v tem prostoru molitve se mi srečamo tudi z ljudmi, ki so že pred nami učili v večnost. To ni fikcija. Srečamo se z ljudmi, ki so prišli v večnost in so mogoče v vicah ali pa tudi v nebesih, angeli, kerubi. Srečamo se tudi z ljudmi, ki istočasno živijo kot mi in živijo nekje drugje. So v tistem trenutku nekje drugje, na drugem koncu sveta. Molitev nima meje. Za molitve ni prostora in meje. V molitvi se mi z njimi srečamo. To pravzaprav ni nič novega. Če beremo, in to vam priporočam, ker poleg branja Božje besede je zelo priporočilo, da berete izkušnje recimo svetih, ljudi, za kateri je izpričano, da so živeli bogovredno in dobro življenje, ne? In imajo bogate življenjepise. Tam srečamo zelo zanimive zapise, ki vam to potrjujejo. Ne? Kaj pa je drugega bilokacija kot to? Ne? Videnje prihodnih stvari ali pa stvari, ki se na nekem drugem koncu sveta istočasno dogajajo. To molitev vse doseže. Recimo tipičen primer, zelo znan, ki ga velika večina ne bi slišala za nje, Pater Pi. Ne? On je tak tipičen primer, ki lahko te stvari lahko potrdimo. Torej, molitev je vstop v neko drugo dimenzijo, ker jaz srečam Boga, vse Božje prijatelje. In je potem tam tako, kot je rekel en svetnik, mislim, da je bil Bazilij Veliki, je rekel, molitev je tako, kot če se postaviš pred odprto okno in se z Bogom pogovarjaš to, kar vidiš skozi okno.
skozi okno svojega življenja. V tem, kar tisti trenutek doživljaš, misliš, čustvuješ, se veseliš, trpiš ali karkoli. Poveš mu. Tako kot jaz zdaj vam govorim. Nič drugače. Lahko je tudi delno skrito v formalne obrazce, ki ste mu jih se naučili. Lahko, če vam to pomaga. Ne? Vendar ne se pri tem ustaviti. Ker cilj naše molitve ni to, da bomo mi Boga spreminjali. Ampak molitev mora spreminjati nas. Molitev ne bi spreminjala mene. Veste, velika zabloda, ne, je to, da mi Boga izsiljujemo, pa molimo, pa prosimo, ne, ker hočemo točno tisto, kar bi mi radi. Ne. In ker se ni odvilo po tistem filmu, kot smo mi predvidevali in molili za to, ne. Ah, Bog me ni slišal, ne. Se Boga ni, ali pa ne vem, kakšne neumnosti, vse slišimo. Ne. Ne, ne. Ne, ne. Ko stopimo pred Boga v molitvi, moramo mi bolj razmišljati o tem, kako, ne tako, kako bomo mi Boga prepričali, zato da bomo tiste dobili, kar si želimo, ampak moramo razmišljati, kako naj molim, da bi mu Bog slišal. To pa je odprto čisto iskreno srce. Kot otroci, Jezus je rekel, budite kot otroci. Ne? Povejte to, kar mislite. Enostavno, preprosto. In Boga bomo srečali v molitvi. In potem lahko postane molitev užitek, ne pa gledanje na uro, pa se dolgočasite, a sem že zadost molil ali ne. Ker v večnosti me Bog, ko se bom srečal z njim iz oči v oči, me ne bo vprašal, koliko rožnih vencev sem zmolil, koliko dolg na dan sem molil, ampak ali sem ljubil. Ali sem ljubil brata, sestro, gospoda, sem videl bližnjega v potrebi in tako dalje. To je ključno. Molitev naj bi nas za te stvari odpirala. To je cilj molitve. Veste, Bog ni postrešček, ki bo odgovarjal na naše izmišljotine, ni avtomat, ki bo metal ven to, kar bomo mi na gumb pritisnili. Torej, Sveti Duh oblikuje skupnost, moč Svetega Duha oblikuje skupnost, Božjo besedo, molitev. In potem nas Sveti Duh tudi pripravlja za to, da bi šli ven, da bi pričevali, da bi oznanjali. To je tudi zadnja, zelo pomembna faza. Tudi pričevati moramo. To, kar ste tukaj doživeli, povejte drugim. Tudi znamenja, čudeže, besede, ki ste jih slišali, povejte drugim. Ker tudi apostole je Sveti Duh prisilil, da so šli ven in oznanjali. Prej so bili, se veste, ko je Jezus umrl, ne, oziroma bil tudi potem, ko je že šel v nebo, ne, so se še vedno skrivali v zgornji izbi. Jih je bilo strah. Ampak ko jih je Sveti Duh napolnil, jih ni bilo več strah. So šli ven in oznanjali. Torej, v nekem smislu prej so bili zaprti vase, ne? So svoje strahove, bolečine so držali zase, ko je prišel pa moč Svetega Duha, so šli ven. Torej, ne bojte se, kaj boste govorili. A se boste mogoče osramotili? Se bodo ljudje iz vas norca delali? Ne se delati skrbi s tem. Bolj si delajte skrbi s tem, da se bo Bog proslavil po vaših življenjih. To je pomembno. Veste, slava tega sveta nič ne pomeni. To bo vse minilo. Preberite si mogoče iz naše Božje besede 49. psalm, pa boste tako videli, kakšno razumevanje ima Bog do sveta in kako Bog vidi svet. Ves blešč, lesk, slava sveta ni nič. Je manj kot prašek na tehtnici, pravi Gospod, pred njim. Torej, oznanjevanje, pričevanje.
Mar si kdo bi rekel, ah, se to ni potrebno. Ne? Zlasti nagovarjam tukaj tiste, ki mogoče ste nekoliko v cerkvi že bolj domači. Ne? Pa mislite, pa mnogokrat slišimo to, ne? Kako pravzaprav pričevanja, pa znamen, pa tega se ne rabimo. Dosti je krst, po krstu smo rešeni, ne? In živimo dalje, avtomatično smo odrešeni. Ne. Evangelizacijo, pričevanje potrebujemo vsi. Vsi. Ne glede, kdaj sem bil krščen. Včeraj ali pa kot dojenček. Tudi če že celo življenje hodim v cerkev, rabim moram biti evangeliziran. Moram doživeti moč Boga. Moram doživeti izkušnjo Boga. Čist preprost primer vam bom povedal. Poglejte apostole. Ko so po vstajenju, ne, ko so žene prišle in apostolom povedale, da je Jezus vstal, niso verjeli. Še tisti zadnji nesrečni Tomaž se je ne dle upiral. Ne? Torej, če oni, apostoli, niso verjeli na oči, mislim, dokler niso videli, če oni niso verjeli, kako naj mi verjamemo? A smo mi večji džeki ali kaj? Da mi tega ne rabimo? Da pričevanja ne rabimo? Ne, to je velika zmota, veste. Pričevanje vsi rabimo. Vsi moramo biti evangelizirani od prvega do zadnjega. To je napačno razumevanje v cerkvi. Jaz si upam to trditi. Mi rabimo otipati to Božjo slavo. Tako kot je rekel apostol Janez. Na svoje oči smo videli, otipali smo to slavo. Otipali smo jo. In ko jo enkrat otipaš, potem te to drži do konca življenja. Tudi če so kasneje še razno razne, lahko spomnim paci v življenju. Ampak to ne pozabiš nikoli več. Ko ga res osebno doživiš. Zato je pričevanje tako zelo pomembno. Vašim domačim, prijateljem, kjerkoli s ljudmi, ki jih srečujete, zlasti ljudi, ki so v stiski, povejte svojo izkušnjo. Ker proti tem ni ugovora. Nima smisla, da vi prepovedujete neke lepe resnice, pa nekaj lepega v Jezusu, pa kako ste videli, ne vem kaj, pa doživeli. Povejte svojo lastno izkušnjo odrešenja, ki ste jo doživeli na lastni koži. Tisto vedno pali. Ker proti temu ni ugovora. Ni ugovora, ker to je vaše življenje, ki ste ga dali skozi. In lahko mirno poveste, to je Jezus naredil v mojem življenju. In zato je to najmočnejše. Bolj kot kakršnekoli zgodbice. Zato danes tudi cerkev ni tako močna, kot bi lahko bila. Ker se tega ne gremo. Ker ne povemo. Ker si ne izmenjujemo teh izkušenj. Pred leti so v Ameriki naredili eno zanimivo raziskavo. Namreč med kristjani različnih denominacij so poslali eno vprašanje. In sicer med kristjani, ki so bili res živi kristjani, ki so Jezusa osebno spoznali, so trdili, da res trdno verujejo v Jezusa. In so vprašali, samo eno vprašanje so jim postavili. Kako ste vi do tega prišli? Kdo vam je za to povedal? Na kakšen način ste vi do tega prišli? In veste, kakšni so bili odgovori? V nekaterih primerih celo 90% odgovorov je bilo, da so do tega prišli na osebno povabilo na pričevanje. Preko pričevanja so prišli do osebne vere. Zato vam tako govorim, da je to pričevanje silno pomembno. Pomembno je sem zato, ker boste nekomu prinesli življenje, večno življenje, bogatstvo v Bogu. Zato je to najpomembnejša stvar. Pravzaprav, Bog nas bo potem vprašal. Bom potem povedal priliko o talentih v tem smislu. Torej, zelo pomembno je seveda, da pričujete to, kar ste sami doživeli. Predvsem to. In se ne bojte tega pričevati. Mogoče kakšen reče, ja, nimam tega poguma, si ne upam. Pa napiši. Bomo objavili reviji. Pa še kam, družino postavili, pa še kam. Ne? Vaše pričevanje. Prebrali pred drugimi. Tudi, če nimaš poguma. Gospod je enkrat v evangelijih govoril o talentih. Kako je gospodar dal nekomu 5 talentov, drugemu 2, enemu pa samo enega. Ne?
In je rekel, pejte s tem trgovati, on je pa šel. Ne? In se je vrnil, čez dolgo časa vrnil in jih je vprašal, kaj so naredili s temi talenti. Tisti, ki je imel 5 talentov, je pretrgoval drugih 5, tisti, ki je 2, pretrgoval druga 2 in tisti, ki je imel samo enega, ga je pa zakopal. Ne? In gospodar ga je oštel oziroma ga je vrgal v, oziroma ga je hudo potem z njim ravnal. Ne? Kaj to pomeni? Talenti niso samo tisto, kar smo mi dobili. Ali pa mislimo, da smo dobili. Prigarali v svojem življenju. Denar, premoženje, sposobnosti skozi šolo in tako naprej. Ali pa to, kar nam je Bog že v zibelko položil. Niso to samo ti talenti. Talenti so vaše pričevanje. Si upate z vašim pričevanjem pridobiti 5 drugih? Ali pa 2? Še bolj 100 ali pa več. Tudi, če se ne upate pričevati takole javno, napišite. Pa naj se to bere okrog. In vaše pričevanje bo pridobilo druge. To šteje. To šteje. Vsi imamo zdaj v teh dneh lepo to izkušnjo pričevanja skozi deljenje. Poglejte, zelo lepo je bilo, ko se v skupinah podelimo svoje izkušnje, ne? Ko smo konec koncev tudi z vsak izmed vas je prispeval nekaj financ, koliko je lahko, ne? In smo pravzaprav skoraj kot po čudežu lahko plačali ta prostor, oziroma poskrbeli, da je za ta seminar stvar tekla v redu. Čeprav vsota ni tako majhna, ko smo mogli plačati. Ampak jaz verjamem, da je bil Bog med nami. Vsak je dal toliko, kar je lahko dal. In iz tega je nastalo nekaj velikega in lepega. To nam vsem upričevanje. To je moč skupnosti. To je moč skupnosti. Tako pravi Sveto pismo, bili so enega srca, enega duha, ne? Ko so skupaj molili. In še nekaj je pomembno pri pričevanju. Ko jaz pričujem, se moja vera dviguje. Ne samo to, da jaz druge pridobivam za Jezusa. Tudi moja vera se dviguje. To, kar sem prejel, talent, se pomnoži s tem. Torej, velja ta čudežna formula v krščanstvu. Bolj, ko dajem, več prejemam. V vseh pogledih. Materialno, čustveno, duhovno, fizično. Če hočeš imeti, daj, pravi Jezus. Daj. Mogoče se nekateri spomnite evangelija pretekle nedelje, ne? Ko pravi, če te nekdo udari po enem licu, mu nastavi še druga. Ne? Če zahteva dol tvoje sukne, bodaj celo in tako naprej. Ne? To je ta čudež dajanja, podeljevanja med nami. To je evangelizacija. V bistvu evangelizacija je dejanje srca. Da dajam tisto malo, kar mi je Gospod dal, tisto, kar sem jaz prejel, dam naprej. To je čudež evangelizacije. In to Bog od nas vseh pričakuje. Ne glede, koliko znaš govoriti ali pa ne znaš govoriti, koliko si lep ali pa grd, sploh ni važno. Pred Bogom to sploh ni pomembno. To je videli, koliko so te stvari, ko ima prišli enkrat pred njim, ko ga ima pogledali iz obličja v obličje, to je videli, koliko so te stvari, ki jih mi danes smatramo za silno pomembne, ne? In imenitne, bom videli, da tam to ne pomeni popolnoma nič. Popolnoma nič. Gospod me bo vprašal, a si dejal, ali si ljubil, si sočustvoval, si obiskoval, pa mislil na tiste, ki nimajo, so v potrebi, ki trpijo in tako naprej. To bo edino, ki bo štelo. Zato vas vabim, da tudi vi greste in tako delate.